Znači, na včerajšnjem sestanku pomijejo v Pahorju še enkrat predlagali oziroma mu direkt rekli, da pač naj skliče predčasne volitve oziroma jih predlaga skozi postopke in kakšen je bil njegov odgovor na tako direktno predlog. No, prvi sestanka ni bilo včeraj, kaj je bilo vsebina, sem prej odgovoril. Jaz mislim, da se on zaveda potrebe po tem, da do predčasnih volitev in do teh deblokad pride čim prej. Problem pa je v tem, ker o tem ne odloča on.